Okay. Kaj je prodaja? Kdo je prodajalec? Ste se že kdaj vprašali, kaj je razlika med dobrim pa slabim prodajalcem? Jaz se to sprašujem vsak dan, zato ker je to del mojega posla, del tega, s čemer se ukvarjam. In verjemite mi, da sem prišel že do, da sem se spuščal že do take globine, da vas niti ne bom s tem moril, ker nimate časa, pa na koncu bi vsi skupaj tukaj iskali supermena. Tako da, ampak nekaj sem pa ugotovil, ne? Večina nakupov, ne, se zgodi običajno na podlagi čustev. Oziroma čustva prevagajo razum. In en dober primer je recimo moja žena za to, ne. Ona ima doma toliko čevljev, da če bi bila 100 noga, ne, bi se lahko vsaj 3-krat na teden čevlje prebola. In zdaj vi meni povejte, ne, ali je to bil razumski nakup, oziroma so bili to razumski nakupi, ali so bili to čustveni nakupi. Ja. Če nadaljujem malo v tej smeri, ne, se pravi, če je večina nakupov, recimo, da ne pogojenih, ampak da se odločamo na podlagi čustev na koncu, ne, zakaj potem mi naše stranke v prodajnem procesu polnimo z nekimi podatki o našem izdelku, statistiko, z vsemi možnimi podatki, ki jih karkoli naš izdelek, naša storitev premore. Zato, ker verjeten je del tega, oziroma ker moramo to podati, ne, ampak na koncu se vse premalkrat zavedamo, kaj je tisti trigger, da sproži nakup. Dal še en primer. Moj prijatelj Gašpar, ne, dela v enem avtosalonu, kjer prodaja recimo da avtomobile višjega cenovnega razreda. In večkrat, koliko so na kakšnem pivu, ne, se pogovarjava, pa reče, ti, veš, kaj se meni dostkrat zgodi, ne? Rečem, kaj, ne? Pride v salon kakšen možakar, ne? Že točno ve, kakšen avto bi hotel imeti, ne? In zdaj mi dva pač gledava, ne? Pogledava pač avto, pogledava model, sosedeva noter, mu razkažem notranjost, mu povem, kaj vse v neko ta paket vsebuje, na koncu prideva do cene, do plačilnih pogojev, tudi to je nekako v redu, greva na testno vožnjo, prideva nazaj, možakar je navdušen. Super. In pa reče, veste kaj, gospod, jaz sem se odločil, jaz bi ta avto kar imel. Gašpar jasno vesel, ne? Kako ne bo, kot vsak prodajalec. Ampak jaz mu sam še pripeljal mojo drago zraven, da mi sam da potrdi to, da je ta avto ok. Ne? In potem naslednji dan pride ta ona dva v salon in žena reče, ja, dragi, zakaj ima pa ta avto sam 3 vrata? Kako bomo mi dodali otroke noter? Ne? Dragi, a vidiš, da je mejhen prtlažnik, kako bom pa jaz vso prtlago za najne otroke dala noter? Ne? Pa tudi malo nizak je, malo športen, težko bo vse to, ne, midva. In pol, če ima Gašpar res srečo, pa če je moment prav, ne, on uspe mogoče prodati malo večji avto, pa malo drugače, ne. Če pa nima, ne, kar je večinokrat, ne, gre se on dva skrega na ven, on pa ostane brez prodaje, ne. In kam merim? Merim pravzaprav v to, da večino časa prodajalci ne poslušajo svojih strank in ne sprašujejo, ampak govorijo, ne, ker prodajalec mora vse povedati, ne, v izdelku mora vse povedati. In to se je tudi Gašparju zgodil, ne, da pove velik, posluša pa ne, ne, se pravi, če bi on v fazi prodaje njega večkrat vprašal, gospoda, ne, kakšen namen bo imel ta avto, kdo se bo z njim vozil, bi najverjetneje ugotovil, da bo tudi žena zraven. In če je žena zraven, pa otroci seveda, mora biti avto praktičen. Ne mora biti to en šport, pa še posebej, če je to edini avto v hiši. Ok, prej sem govoril o čustvih, ne, kako vzbudimo čustva pri nakupu, ne. Večina prodajnikov govori o lastnostih izdelka. Zagotovo se te najdel v temu, ne. Vam dal primer. Če vam jaz rečem, da ima avto, dajmo še enkrat avto primer, 8 zračnih blazin, pa porabo 5 litrov na 100 km, boste rekli, ok, nadaljuj. A ja, pa 200 km na uro gre. Ja, nadaljuj. Če pa rečem, ne, da bi vam čustvo vzbudil, ne, pa rečem, ta avto ima 8 zračnih blazin, ne? Kar pomeni, da bodo tudi vaši otroci na zadnjih sedežih varni, zato ker ima stranske zračne blazine. In 5 litrov na 100 km pomeni toliko nizko porabo, da ko boste svojo drago peljali do Portoroža pa nazaj, boste dejansko prehranili z eno kavico. Ne? To je pa tisto, kar vam je malo bliži. Ne? Se pravi, govorim o lastnostih izdelka, ki jih moram povedati, in govorim o prednostih, ki jih ima ta izdelek za vas kot kupca. Ne? To mene zanima. Ne? Ok, in
Če govorimo o prodaji, ne, kaj pravzaprav je prodaja? To, kar je že prej povedal, ko so me napovedali, je rekel, prodaja vse. Ne? In prodaja res vse. Prodajamo tudi svojim otrokom, ne, ko jih preprečujemo, ne, da nekaj naredijo. Jaz imam sina starega, mečkaj manjka dve leti in ugotovil sem v zadnje pol leta eno veliko razliko. Ne. Na začetku me je šel Bogu, ne. Kar sem rekel in naredil. Sem rekel, daj naredi to, naum, daj pa tja, naum, umakam se, prinesi mi to. On je delal. Dobro se je to delal. Zdaj pa ne v Boga več. Ne. In zdaj mu moram prodati to, ne, da me bo ubogal, da bo razumel, kaj jaz hočem, oziroma da bo naredil tisto, kar jaz hočem. Ne. In moram razmišljati vnaprej. Ne. Se pravi, če vse, kar jaz rečem, on naredi kontra. Se pravi, rečem ne, on naredi ja. Rečem ne, kontra. Se pravi, zdaj moram pa razmišljati vnaprej, da mu naredim tako, da bo ravno kontra naredil, da bo mislil, da me je, pa da mi jaz dobil svoje. Ne. Ok. Torej, če vse prodaja, ne, če vse, kar v življenju počnemo, je prodaja. Prodajamo tudi sebe svojemu šefu, da nam bo dal višjo plačo. Prodajamo tudi sebe delodajalcu, da nas bo zaposlil. Prodajamo, ne vem, trgovcu, da smo reveži, pa da bi radi imeli popust. Vse je prodaja. Ne. In če vse prodaja, kaj torej so tiste prave lastnosti dobrega prodajnika? Ok. Pa dajmo za moment razmisliti. In zdaj vsi razmišljate, ne? Ok, verjetno je to komunikativnost. Verjetno je to neka simpatičnost, likeable, ne, všečnost. Verjetno je to, ne vem, prijaznost, vztrajnost, prodornost. Ja, res je. Vse to je so lastnosti dobrega prodajnika. Ampak verjemite mi, da eno zelo ključno pa največkrat pozabijo in kadroviki, in direktori, pa vsi tisti, ki se ukvarjajo z zaposlovanjem. In to je čustvena inteligenca. Kaj pomeni čustvena inteligenca? To pomeni to, da je prodajnik sposoben poslušati stranko, razumeti njen problem, včasih še celo najdeti problem, za katerega sploh stranka ne ve, da ga ima oziroma kupec. In ta problem aplicirati na svojo storitev. Ne? Večina prodajnikov, ne, naredi eno veliko napako. In to je, da želi vse povedati. Jaz pa pravim, da so prodajniki tako kot zdravniki. Zdravnik nikoli ne naredi, ko prijete k njemu, ne, da vam pove vse možne bolezni, vse možne simptome, pa reče, no, kaj vam je? Verjetno, da ne, ne. In tako tudi prodajnik ne more reči, ko prije gospa v trgovino pa reče, jaz bi imela televizijo, kakšne imate? Ja, gospa, imamo, barno LCD, imamo, ne vem, plazmo, imamo 16, 70, ne vem, kako inčne, ne. Gospa reče, a ja, to pa nisem razmišljala, prijem nazaj. Logično, ne. Dober prodajnik posluša, pa vpraša, ne, reče, gospa, koliko imate pa veliko stanovanje? Aha, a vi veliko gledate filme, španske nadaljevanke, a imate kakšnega vnučka, ki mogoče igrce igra na temu? Ja, imam. Aha, dobro, v redu. Koliko pogosto pa gledate televizijo, a bolj slabo slište, ne? Rabite mogoče bolj glasno televizijo in potem reče, gospa, tole model za vas, evo, tokle stane, super, na 12 obrokov, pa ima. To je prodaja, ne? Se pravi, čustvena inteligenca. Dve stvari bi mogoče danes res izpostavil. Čustvena inteligenca pri prodajnikih je najbolj pomembna, zapomnite si. Vse ostalo je, more biti, ampak ni toliko pomembno. In druga zadeva, pač to, da veste, da ste v vsakem procesu, v vsem, kar počnete, ste v prodaji. Jaz največ zadnje časa ugotavljam, da sem veliko v prodaji za svojo predrago, da me še spusti ven na kakšno pivo. Tako da, za vse tiste, ki se mogoče pripravljate na to, da boste zaposlili kakšnega novega tržnika ali pa prodajnika, prodajnega predstavnika, razmišljajte o tem, no, da naj bo čustvena inteligenca na prvem mestu, potem pa vse ostalo, kot je, ne vem, ambicioznost, kot je prodornost, komunikativnost in pa urejenost. Hvala.